Alojz Gradnik je bil po poklicu sodnik. Bil je tudi odličen prevajalec, zlasti pa kot pesnik je bil poet Goriških brd, pesnik ljubezni in pesnik smrti. S svojim delom je postal posrednik med slovensko, evropsko in orientalsko literaturo. Njegov pesniški opus in prevajalsko delo ga uvrščata med velike poete slovenskih in svetovnih obzorij. Gradniku kot pesniku brd so se brda leta 1999 poklonila s postavitvijo spomenika bronaste plastike pesnika v naravni velikosti pri gradu na Dobrovem. Učenci in delavci naše šole so pripravili učno pot, ki poteka od njegovega spomenika pa do groba v Medani in jo poimenovali Gradnikova učna pot. In ker šola nosi pesnikovo ime, naj zaključim z željo, da bi se šola z delom in uspehi približevala veličini briškega pesnika Alojza Gradnika. Sem jajca nakupil, od kure domače, jih kokli podložil, izlezle so kače. Še vsakim je stvari, šlo vse je na vkriž, zato pa sem reven, kot v cerkvi je miš. To pa nič ni čudno, da mi tako gre, saj meni ime je Boštjan Narobe. Zadovoljen sem, da se to dogaja in brez dvoma, da ta Alojz Gradnik je prinesel brdam prepoznavnost. Sigurno gre tu tudi zahvala in priznanje občinskemu svetu, ki je pred časom dobesedno enoglasno sprejel to spremembo, da iz osnovne šole Dobrovo se je poimenovala ta šola po našem velikemu pesniku Alojzu Gradniku. Draga mladina, spomnite se na ta dogodek, tudi vi, ko boste odrasli, boste rekli, smo bili prisotni, ko se je to in to zgodilo. In prepričan sem, da ta naš velik človek bo tu tudi skozi stoletja in tudi nekako bo pomnik tu ob etnični meji slovenstva in prav gotovo bodo dela, ki jih je on ustvaril, dali vedeti, da brda so bila vedno brda. Če šolarja naloga spiše, če zidajo zidarje hiše, če strica Marka pije vino, če bluza trga tetolino, če tak je kje na svetu red, je takšen red na robe svet.